Puțin este primătorii. Se întâmplă la lucră în sedințe. Păi eu zic din nou, da. Prin de motorie, cu oamenii contai, focul praului, și se vedea la mama o lasă, de să vă fie fără. Prima, ena, doua, tri, zdaiu!
spun și un pic să le povedesc. Fără la motoriștii dăște prăștii, dăște sprieri, nașe veselie, motoclubă Olțării, șef lidite, probabil niște rugăriță, foarte bă situația, două silașe cu pieretos. Să tot, șeii că scoară, o să înviște se ugele și lii, de ca nașe că trece de acoară. Mojica Bojc, predstavnica motokluba Holcarju Loški potok. Letos že 16. leto organiziramo srečanje motoristov. Obenih danes prirejamo blagoslov motorjev oziroma zahvalo za srečno vožnjo oziroma za srečno uspešno zaključeno sezono. Potem imamo predstavitev defibrilatorja ob 13.30 uri. In kdo bo predstavil defibrilator? Matic Košmrl. Drugače tudi delavec v zdravstvenem domu, občan Loškega potoka. Še to mi povete, zakaj se imenuje klub ravno Motoholcari? Zato, ker Loški potok imamo obilo lesa, včasih so bili tu holcari, ki so hodili v gost in pač delali z lesom, delavci z lesom, tako nekako. Ustanovitev kluba je gospod Janko Drobnič. Ustanovljen je bil leta 2004, ker je takrat je bilo tudi prvo srečanje v Loškem potoku. In zdaj je to vsako leto, ne? Kar vsako leto se probamo držati na podlo. Se bo še kaj drugega dogajalo potem? Danes ne pričakujemo preveč zaradi seveda izrednih razmer. Druženje, skrbeli bomo za varno razdaljo, dobra volja in to je to. Zdaj, ko vremo srčen zastoj, tu jih je približno 10 na dal 5, da ga je žal ne, zato ker je slabo odzivnost. Govorimo odzivnosti, da štejemo, da mi znamo prepoznati, kaj se je človek dejansko zgodilo, da vidimo stanje, odzemo, vključimo v medicinsko pomoč in če je oseba ne diha in ne kaže znakov življenja, da pač začnemo z oživljanjem. Čutimo pa, če slišimo kakšne posamezne upihe. Pogledamo in jo malo zatresemo in vprašamo, gospod, gospa, ste v redu. Če oseba odgovori, da je v redu, jo vprašamo, kaj se je zgodilo, če ne raže kakšne težave, kot nekaj prehodnega. Če pa se oseba ne odziva, gremo naprej. Naprej gremo na tri korake. Smo sprostili dihalno pot, lahko pogledamo, če so kakšni tujki, naprimer sem tudi zelo redko, ali pa se posvetimo dihanjem. Tle je zelo pomembno zdaj to dihanje, zato se vzamemo 10 sekund. Dihanje preverimo tako, da ušesu prislonimo na usta in opazujemo prsni koš. Ne smemo gledati gor, ker tam ne bomo nič videli. Se pravi, tak 10 sekund, kot bom zdaj pokazal, gledamo, čutimo, opazujemo dviganje prsnega koša. In je zdaj skozi masiranje, skozi izvajanje masaža. Se pravi, elektrode vzamemo ven in odlepimo elektrodo in zdaj gledamo. Ponavadi je napisano, da gre ena na levo prsnega koša, tako zgoraj spodaj, zdaj pa se spodaj. In masiramo. Zdaj, kad drug prinese defibrilator, mi še vedno izvajamo masažo srca. Zdaj poslušam, zdaj poteka analiza. Kaj to reče, se ne smemo dotikati, obvezno. In kaj reče defibrilator, da je elektrošok izveden, vsi v strani. Jaz se ne dotikam in druge se ne dotikajo. In to je zdaj zelo važno. Se pravi, ko bomo sprožili elektrošok, vsi v strani se prepričamo, da se razno in pol pritisnemo. Evo, se pravi zdaj njega je stresno, dobil je defibrilacijo in gremo nazaj na oživljanje.
In na sam defibrilator vod, kako gre to? Zdaj dilema je, dokdaj jo življamo. Nekdo pravi, da se nam ne da ne več. To je res, ampak pa če oživljamo, dokler ne pride strokovna ekipa. Se pravi, v tem primeru smo mi nujna medicinska pomoč, da nismo izmučeni, da dokler oseba ne zna kazati znakov življenja. Znak življenja je, da začne dihati, se začne premikati ali pa da se zbudi. Da bi kdo probal. Se pravi, če še enkrat ponovimo v temeljnih postopkih oživljanja. Prvo je varnost, preverimo odzivnost, se pravi, gospod, gospa ste v redu. Potem gremo na dihanje, sprostimo dihalno pot, opazujemo dihanje, če se prsni kož dviga, kljuke dihanja, zato porabimo 10 sekund. In ko oseba ne diha in ni znakov, kličemo nujno medicinsko pomoč, pa nekoga, da čim prej priskrbi defibrilator. Pol pa gremo po postopkih. 30 masaž, 2 vdiha. Tudi tako, zdaj dobro znak je, da dobro življamo, da se rebra zlomijo. Mi čutimo, ka rebra pokajo. In tu se na svete več uspaša. To je pač tipičen znak, da je dobro življamo. In tako se pol nadaljuje, dokler ne pride nujna medicinska pomoč. Kakšni so vtisi ob današnji prireditvi? Čudovite. Ta prvo, kar je, nisem pričakoval take udeležbe, kot je bila trenutno. Pričakovali smo 50% manjšo udeležbo, samo glede na prejšnja leta, smo leta z Jota sakramensko dobro.